Živjo, sem Matijas in Lučka in to je... Kršov! Ponovno pozdravljen v novem Talk Kama Show. Nov teden je, nova epizoda in ponovno danes gostima zanimivega gosta. In čez nekaj trenutkov se nam bo tukaj na odru pridružil nov gost, oziroma današnji gost, Blendor Sefaj. Ampak najprej pa... Infokanal. Tako, tudi danes ponovno vam predstavljamo dogodek, ki so ga sicer omenila že v prejšnji epizodi, vendar vse vemo, ne, večkrat slišimo, bolj nam se stisne spomin. In tudi na nazadnje, to je bilo na nek način to o tem, o čem bomo govorili. In sicer z našim gostom Silvestrom Kmetičem bomo govorili o treningu možganov. Tako kot je omenila Lučka, se bom izrazil kar z njenim izrazoslavjem. Zdaj, glede na to, da se končuje spitno obdobje, smo že vsi zelo mozgani in bo res en dober trening možganov, mislim, da zelo, zelo prav prišel vsem nam. Spomin, čustva, take. Vsako dnevnica bi rekli temu, ne? Tako, lahko bi se tako rekli temu. Zdaj, ko se sločeš poleg izpika, pa učenja, pa se pa malo smeniš si, pa si misli, da si že malo nor, Treba, ja. A ja, by the way, 10. februar. Ja. Ne, zdaj pozabi datum, 10. februar. Zoom. To vse, kaj morate vedeti, če pa še vas karkoli več zanima, pa pogledajte v opis dogodka, vam pa piše vse in še več o tem dogodku. Sedaj pa vabim, da se nam na odru pridruži današnji gost. No tako, še enkrat lepo pozdravljeni v polni zasedbi. Se pravi, v najni sredini je, kot smo že omenila, danes za nama Blendor Sefaj. Se pravi, super, sem bolj doma pred ogledalom. To smo strašno občutljivi na tako. Jaz tudi vodim svoj vlastni ime pred ogledalom. Aha, no, super, ja. Najprej, tako kot vedno, mislim, da na mestu, Blendor, da se nama in gledalcem malo predstaviš, da te boljše spozna, nas poznajo in potem nadaljujemo s pogovorom. Kdo je Blendor Sefaj? To je tako rahlo filozofsko vprašanje, ampak če bi moral razmisliti, bi rekel, oseba, ki ima zelo rada pasulj, v prostem času skače po odrih kot improvizator ali stand-up komik in pa sem pasji stric Nali. Tako da to me nekak najbolj, ne, za objame. Zdaj pač moram to nekaj dodati, ne, jaz ful ne maram pasulja. Res ne manjka za hov moj dog. Ampak sem zdaj zanim, da sem gotovila, odkar sem starejšila zaradi tega, zato ker pri nas doma se jedna kuha s prekajenim mesom. In ne maram tega okusa in potem, če naredimo tak vegansko verzijo brez mesa, je pa super. Super. Sam fižal, ja. Bomo za te potrebe uvedli tudi kuharske nasvete v Kama Showu, ampak danes namreč smo v Talk Kama Showu, no. In glavna tema ni pasul. Tako ja, in je glavna tema... Čeprav bi lahko bila pasul, ker pasul paše kam si, da pasul je razodetje. To je res, ampak žal je moram prekiniti, moramo se držati rdeče niti, tako da, no, kje smo ostali? Ostali smo, ja, par zelo zares, brez zajebancije. Kdo sem? Blendor Sefaj, star sem 27 let. Pred včerajšnjim sem imel dan, rojstni dan. Drugače pa ja, stand-up komik, improvizator. Ne, prosim, ne, pet. Vse najboljše za te. Ja, ko prideš enkrat v moje leta, ugotoviš, da življenje je dokaj preprosto, samo mi si ga kompliciramo. In pa, da ne smeš jezikati šefom, ker če to delaš, boš ostal brez službe in posledično brez hrane, stanovanja in še česa. Tako da, ja, nazaj na veselje teme. Stand-up komedija, improvizacija, ukvarjam se tudi z moderiranjem kakšnih dogodkov, predvsem pa puščam denar v mariborskih kavarnah, kjer spijem veliko espresa. Tako da, to je to, imam nekako na hitro. Ok, super. No in v bistvu, najprej bi te rada poprašala, sploh kako si začel, torej, mi zdaj vemo, da si hodil na prvi gimnazijo Maribor in da si torej tudi tam obiskoval prvi oder. Je bil to nek prvi stik z improvizacijo, gledališčem, torej nekim izražanjem, ne povem malo, kako si torej prišel do tega oziroma zakaj si se za prvi oder sploh odločil.
ja, jaz sem se odločil za prvi odr zaradi dežja. Je zdaj zgodba zatem ne dramatična. In sicer v mojem času šolanja, takrat je pač, oziroma še vedno poteka gledališka šola prve gimnazije Maribor in veliko mojih sošolcev je hodilo pač k tej gledališki šoli. In bil je nek tak deževn dan, zdaj se bom zlagal, vezi, da je bil sredo ali četrtek ali nekaj takega. Bomo preverili. Aha, ja, ja. Imeli smo trenovat v zadnjo uro in vsi ti moji sošolci so po zadnji uri šli na prvi oder, na vaje gledališke skupine. In takrat je ful deževalo, jaz pa bi mogel še avtobus čakati eno uro, ker sem ga zamudil in nisem vedel, zdaj, ali naj čakam zume na dežju, ali pa če naj ostanem v šoli in potem je rekel en sošolec, ej, da pridi z nami na oder, sveče se, da boš samo vsedel, pa ne boš pač nič takega delal, potem si lahko komod, ne, da ne boš zdaj zume čakal na dežju. In torej jaz grem na oder, jaz se vsedem nekam čisto od zadaj, v temo in režiserka takratne skupine, Andreja Kovač, pride noter in sliši, ne, da je nekdo odzadaj, nekdo sedi tam v temi, ne, in potem pač pogleda in reče, ja, kdo si ti, ne, tako no zdravo, jaz sem Blendor, kaj delaš tukaj? Čakam, ker je zunaj dež. In ravno takrat, no, je nekdo manjkal na vaji, spet en moj drug sošolec, in so potrebovali nekoga, da bi igral drevo. In torej, jaz pa slučajno tam sedel in so bi tak, ej, kaj bi ti prišel, pa samo tu stoj, povej en stavek. No, in sem jaz potem stavil tam in govoril tisti stavek in sem povedal še en stavek in še en stavek in no, kaj delaš popoldan, da bi te zanimalo obiskovati gledališko šolo. Jaz pa sem takrat po šoli prišel domov pa igral igrice na računalniku pa gledal TV, pa sem rekel, ja, gledaj, tak, nijam kaj drugega zadelati. In potem pet let kasneje in vse te predstave in to sem pač jaz nekak, no, bil tam na prvem odru inventarno, tako da začel sem z dežjem. Vsa ta dobra zgodba, da uspeham se začne z dežjem. Ja. Tak furiš, ono, taki kader, ne, da kaj dežuje, si zamišljeno gledajo, neki mali otrok, ne, s torbo in čaka, tak ne. Ja, no. In mi potem rekel, da te je v bistvu to potem navdihnilo, da si vseeno stal nekak v odrskih vodah? Ja, ful je bonitet, če se ukvarjaš za kulturo. Ko si mlajši, vidiš te bonitete v obliki, ne rabi biti pri pouku, ker sem na odru in vadimo. Predvsem pa je to, da varen prostor za izražanje. Torej, jaz sem, kako bi ljudje temu rekli, bolj ekstrovertirane narave in nimam filtra, kar povem. In veliko krat v javnosti, če kaj takšnega delaš, so ljudje, to ti je čudno, ne? Na prvi modru pa ni bilo nič čudno, si lahko delal, kar si htel. In je bila mogoče to tista zadeva, več ta svoboda izražanja, da ne omenjam, koliko ljudi smo spoznali tekom let, koliko zanimivih projektov smo delali in začelo se je kot šala, nadaljevalo se je kot ena taka, piši reči skoro služba, no, tak res, da sem bil več časa na odru, ko pa dejansko bi povukal. Kaj pa se bo definitivno bili dnevi? Na, moram biti vprašana v ponedeljek, ker vadimo. Odvisno od učiteljev. Eni učitelji so to tolerirali, velika večina je pa vedela, da sem jaz tako bolj... Samo jaz pa nisem na prvo podlo, veš. Nisem na prvo podlo in sem hodila na škofijsko, tako da pač, ko sem dobila vrečila, sem dobila vrečila, ne. Okej. Okay. Ja, tako da pač prvi odr. No, sej, prvi odr je bil sočasno improvizacijskega gledališča, no, ki smo gledali na prvi gimnaziji. Improliga, oziroma v Mariboru bolj poznano pod imenom Banda Ferdamana. Obe dve stvari sem pač delal sočasno in je bilo zelo zanimivo, ker veš, improvizacijsko gledališče je bolj instantno, v trenutku se gradijo prizori, bolj je humorno, medtem ko pač pri gledališki šoli, v gimnaziji, pa smo razvijali like, razvijali smo zgodbo. Ne, in, ja, pa ena predstava si delal na eno leto, ne? To se pač samo gradi, ne. Tako. In obe dve stvari sta mi dali v bistvu ful nekih dobrih, danes se temu reče, mehkih veščin, oziroma soft skillov, ki pač zdaj spridom uporabljam vse posod drugotne, na raznih dogodkih, delavnicah, službi,
Pač res je fajn, no? Sem gledal, vsak izmed nas rabo en taki trening mehkih veščina, kakorkoli temu danes rečejo, da se malo sprostimo. Tako da ja, no. Srednja šola, kje je srednja šola? Zdravko starega počutim, ja. Naslednje vprašanje! Ok, super, no, dobro, to zdaj smo predebatirali, prvi oder. Zdaj pa gremo na sedanje odre, ne, oziroma, kak bi se temu reklo, v bistvu na tvoje sedanje neke projekte, izzive, kje dan danes si dejavn, kje sodeluješ in v bistvu kaj počneš v okviru stand-upa in improtatek dar. Največ, kar delam, so v bistvu vodenja dogodkov in pa potem pač nastopanje. Nastopam predvsem pač v stand-upu pod umetniškim imenom Blender Sci-Fi. Zelo inovativno. Ja, ful inovativno. Ja, zelo umetniško. Ne, ni umetniško, to je kar prva stvar, ki sem jo videl, treba napisala na osebi. Ja, ja. Tako da ja, stand-up komedija, ukvarjam se z improvizacijskim gledališčem pri bandi Ferdamani, tako da vodimo tudi dogodke po imenu Spletne ulice Maribor, to so dogodki o spletu, tehnologiji in pač vsem povezano. Tako da ja, moja soseda bi rekla, da sem jaz gobec, ne? Jaz se rajši nazivam za moderator. Ok. Tako, tak da, ja, pod stand-upu pa pač nastopamo no, po Mariboru, največkrat skupaj na teh večerih stand-up outligici. Je pa zabavno, ker moj prvi stand-up nastop, prvi pravi stand-up nastop je bil dejansko tukaj v pisarni. Tvoj tudi. Tvoj tudi, da. Največ, kot želela, Davida. Davida, no, no, tako, ja. Oziroma, najčeš prvi, ampak med prvimi, no. Med, prvi, med prvimi temi izpostavljenimi ja, javno, ja. Ne, veš, kaj mislim, aha, tako je. David je kriv vsega, ne. David je takrat delal še v pisarni, kot pač v pisarni prostoru. In jaz sem bil tukaj na kavi. In je ravno takrat David rekel, da išče nekoga, ki bi pač nastopal. In pač, ker je bilo tako, no, ti imaš vedno nekaj zapovedati. In sem rekel, ja, ok, te pa daj bom jaz tudi prišel, ne? In je bilo tako zabavno, ker je tisti nastop bil ravno na 1. februar, kar pač se upada z mojim resnim dnevom. In tako sem sam sebi poklonil najlepše možno resno dnevno darilo, da greš na oder pred neznano število ljudi in se blamiraš. Tako da, ja, pisarna ima poseben prostor v mojem srcu. Prvi nastop pa vsi so se smejali, drugi nastop pa se niso smejali, na tretjem nastopu pa je bilo zelo malo smeha, no ponovadi je njih kontra, ne, yeah. Malo smeha, potem gre vedno bolj gor. Ampak ja, tako da ja, stand-up, zdaj sicer no, v času korone in pleksi steka in vsega tega, ni toliko nastopov, ampak še vedno nekaj delamo online, bil je tudi en projekt, ki smo ga izvedli z društvom študentov medicine v Mariboru, kjer smo govorili slabe šale in smo potem tekmovali, kdo pove več slabih šal in kdo se manjkrat smeji slabih šalam. In jaz sem izpadal v prvi rundi, ker meni je vse smešno. tako da ja, to je nekako to. Super, super, kratko je denato. To imam raje, to imam raje. No, vemo pa, da čez dan imaš pa resno službo, torej uradno, ker nekaj treba delati tudi čez dan. Ne. No, pa daj nam povej še malo o tem. Da, tako kot je rekel znan slovenski pesnik Adis Molar, je treba delati. In trenutno delamo skupaj s prijatelji digitalne produkte pri podjetju Clover Labs. Eden izmed teh novih produktov je tudi naš paradni kon Dogo.si oziroma spletna platforma za varstvo psov. Tako da koncept je zelo preprost. Če si oseba, ki išče varstvo za svojega psa, greš na dogo.si, napišeš noter svojo lokacijo, kjer se nahajaš in potem ti ponudi v pač določenem radiju vse potencialne skrbnike. Ljudje, ki bi radi pač čuvali pse, lahko ustvarijo nek profil in potem ti, kot nekdo, ki išče varstvo za svojega kužka, lahko klikneš in se potem pač zmeniš za neko varstvo.
Tako da ja, v bistvu je zelo zanimivo, ker stvari, ki jih delamo, torej pač čez dan v službi, bi rekel človek, joj računalništvo, pa spletne strani, pa mobilne aplikacije, pa ful nima veze s tem, kar pač delaš zvečer. Ampak na koncu dneva ugotoviš, da veliko stvari je povezanih z ljudmi. In vse te neke zadeve, ki sem jih zdaj delal, torej gledališka šola, impro, stand-up, karkoli, ti da en taki rahli advantage, kako se reče advantage v slovenščini? Prednost. Prednost, hvala. In če lahko hitreje z nekim človekom spostaviš nek pristen odnos, nek pristen stik, če se lahko bolj sprostiš v nekih situacijah, če se znaš živeti v kožo osebe na drugi strani mize, je to ena zelo, zelo velika prednost, ker ko razvijamo neke naše produkte, mi se pogovarjamo z ljudmi, ki uporabljajo te zadeve. Ne? Torej, pokličemo ljudi, ki uporabljajo dolgopikasi in jih vprašamo, hej, kaj so problemi, ki jih srečujete. Enako, ko delamo za kakšno našo stranko, ravno te neke male stvari, ki sem si jih skozi leta naučil, skozi igro, mi pač dan danes res pomagajo no, v čisto takem nekem poslovnem svetu. No. In se mi zdi, da bi morali več, mogoče že tekom šolanja, na takšen ali drugačen način spodbujati to, da ima vsak nek hobi, pa ni važno, ali to zdaj nek šport ali karkoli. Če se samo učimo in če dobivamo samo ocene, je to fajn, ampak če imamo še eno stvar, ki nas veseli in jo delamo pač ob strani, ne? Ali je to gledališče, ali je to igranje nogometa, ali je to biti DJ, vrteti glasbo, karkoli, lahko dejansko vso to znanje uporabimo nekje v praksi in potem stvari, ki se jih tam naučimo, lahko prenesemo v življenje, tako da se mi zdi, no, da vsak bi si moral najti en hobi, pa se s tem potem tudi tako ukvarjati. Tako da je ta kamera, ne? Ti, ki doma sediš in to gledaš, najdi si en hobi, ni važno kaj, vse je ok. Lahko špilaš karte, lahko rišeš, lahko plešeš, lahko poješ, lahko hodiš na sprehode. Ne? Samo ne biti pasiven, malo samo nikad, pa bo že nekaj prišlo. Glej mene, resim, pač, ne vem, stvari, life is nekak dogaja, pes, ne vem sploh kak, samo nekak. Pač, tako da, gaj, če meni ratalo, zdaj bi tuj, ne? Tako da, ja, no, to. Torej, govorili smo in o tem, kje si začel glede nastopanja, in o tem, kje delaš danes. Kaj pa je bilo zmes? Oziroma, kak si prišel do tega? Vmes je eno obdobje, ki se mu reče puberteta in iskanje samega sebe. Tako da začnemo v srednji šoli, kjer se spoznamo z vsemi temi gledališči in nastopanjem. Skozi srednjo šolo nekako pač preguramo po domače. In torej, srednja šola, potem, jaz sem bil tekom srednje šole, ker sem res ogromno časa pač posvetil gledališču, jaz sem imel feeling, da bom jaz nekako nadaljeval tudi pač svojo karjerno pot, ne, da bom postal gledališki igralec. In glej ga zlomka, ne. Na nek način si. Ja, tehnično gledano, ne, do neke mere, bolj ljubiteljsko bi temu tak rekli. Ampak ja, življenje je nepredvidljivo, kot vsi vedo, ki to gledajo. In nekako se mi je malo zalomilo, ker recimo, da moja učna disciplina ni bila najbolj tako, kot bi se spodobila. In sem zamudil vpis na Akademijo za gledališče, radio, film in televizijo, zaradi tega, ker sem imel popravnega iz matematike. Že takrat je bila dilema, ne, kaj se bo zgodilo, ko sem se vpisoval. In takrat sem tudi bil tako na joj, kaj bi dal na prvo mesto, ne bi dal na prvo mesto na GRFT. In bolj na koncu tako ne bi rabo dati na prvo mesto, ker sem tako imel popravnega. Ne. Mesta so se zapolnila. Druga moja izbira je bila tudi zapolnjena in potem sem bil tako, no, oh, wow, kaj bom pa zdaj. In takrat sem imel tak en moment, ko se mi je malo svet porušil, ampak samo za pač par trenutkov. Bil sem sprejet na ekonomsko-poslovno fakulteto v Mariboru in tam sem se začel pač ukvarjati z ekonomijo.
In je bilo zelo zanimivo, ker ta prehod, torej ti cel čas delaš gledališče in ful si v tem svetu neke kulture in umetnosti in podobno. In zdaj prideš in pa popravljaj, da smo z matematike in šel sem na ekonomijo, najvalj, zlogično. Zakaj bi si olajševal življenje? Neko, da si ga zakompliciraš. Sedeli smo v veliki predavalnici na EPF-u in pride torej na ekran tale velika pač krivulja, zelo položna, ven in točka samo gre gor. In vsi smo se gledali, kaj je to in noben ni vedel, pač zakaj je in potem pride pač na slajdu. Ne? Plače v angleški premier ligi skozi leta. Aha, okay, in sem jaz bil tako, wow, mi lahko pri pouku govorimo o nogometu. Wow, in že tu je bil prvi tisti mindblown, ne, efekt. Potem pač vprašal gospod predavatelj, ja, tukaj se je nekaj zgodilo in kaj je tista stvar. In pač noben ni vedel in se vsi gledamo in jaz pač za blef rečem, a ja, 2001, to je ziher, ko je Roman Abramovič kupil Chelsea. In potem je rekel, ja, točno tako, prvič v lifeu, da sem nekaj blekno in da me noben profesor ni čudno pogledal, ampak se je z mano strinjal. In potem sem bil ful zapaljen za ekonomijo, vmes pa, ker sem imel toliko prijateljev iz IT-ja, sem cel čas pač neki startupi so bili, pa neke aplikacije so se delale in to. In potem nekako v enem trenutku je preprosto ta ekonomija, pa nekaj vmes za IT-om in potem nekako sem kar pač ostal v tej branži, tako da začel sem z gledališčem, hotel sem biti igralec, potem sem hotel biti ekonomist, zdaj pa pač delam v podjetju, kjer gradimo pač digitalne produkte. Tako da nikoli ne veš, kaj se bo zgodilo, ker tudi če imaš še ne vem kako splanirane stvari, se pač live dogaja ono, 1, 2, 3. In vedno moramo biti odprti za vse, vedno moramo vse poskusiti, razen drog, droge so slabe. Res je. Pač biti odprt za vse, poskušati nove zadeve, pa tudi biti pripravljen stopiti iz cone udobja. Dejstvo pa je, da s tem, ko sem bil na odru toliko krat in sem sebe izpostavljal pred množico, sem bil že malo navajen stopiti iz cone udobja in potem nekako nose stvari. Pač, ja, stvari se čez nekaj časa poklopijo. Vsaka, ki je slaba stvar, se čez čas poklopi. In zdaj je čas za... Spoznaj nas! Spoznaj nas! Super, in ponovno smo pri rubriki Spoznaj nas. Ponovno, Blendor, tebi predajamo prvemu besedo. Kaj še ne vemo o tebi? Oziroma, kaj je stvar, ki jo potihoma skrivaš? Potihoma skrivam? 70.000 evrov kleti, da je to sami če bi 70.000 evrov ne idu z mama, da bi si. Stvar, ki je glede DVD-u v meni, je pa, da sem rahlo barvno slep. Čisto malo, ne razlikujem odtenkov zelene in rjave. In preden bodo vsi ljudje začeli, ne, tako, no, moj bog, ti ne veš, kako zgleda dreva. Ja, vem, kako izgleda drevo in zločim zeleno barvo in zločim rjavo barvo, ampak če gremo zelo specifično v odtenke, ne, tam pa, to pa slabo, slabo. Ampak to na moški na splošno, veš? To je splošno? Pač, moški so slabši pri razločevanju odtenkov, ne, ženske pa so slabše pri koordinaciji leva-desna. To pa zato, ker v starih časih, ko smo še bili v jami, ne, so ženske obirale plodove, in so mogle dobro ločiti, kaj je zrelo in kaj ni zrelo, ne. Moški so pa šli na lov, pa so imeli dobro pač koordinacijo levo-desno, ne. Zato recimo, če moški mu pokažeš 10 rdečih šmink, bo rekla to vse rdečo, ne. Me ženske pa vemo, da ni vsaka barva rdeča, pa ni vsaka rdeča barva, ne. Tako da mogoče smo nisi, rahlo barvno slepo, ampak si pač moški. To je kar zanimljivo dobro. Pa imamo že spet temu za nov kemšov, ampak se eno ostajamo, držimo se še niti. Lučka, na vrsti si. Ja, torej, moj fun fact danes pa je, da imam v levem kolenu lukno.
malo kot. No pa zato, ker ko sem bila stara 6 let, je se moj oče odločil, da bom šla vidno kolesarit. Mi smo drugače zelo, zelo športna družina. Ne, ne. In mi pač ni povedal, da ko gremo po hribu dolje, pač treba bremzat. Ne. Tako je blizu nas je ena šoderjava, ne, tam je dolj pač totalni makenam, pač kamni so, ne. In mi smo pač prišli, da ja, ima je mlade, da gremo tu dolj pogledat, ne, tako pomlad je bila, ne, bilo je pač kar toplo, ne. In jaz pač fot sem se spustila tam, no, ne, pa me je pač malo zasukalo, malo sem salto naredila naprej čez kolo, ne. Mama je nekada ne, čuma že na začetku ulice, ker sem se tak brla, ne, foter je tak živičnega dobo, ker je tak spreklel kolo, pa mene je mogo vlačit, pa jaz sem se tak brla, ne. In pač med drugim sem je bilo v levo koleno, pač zaril en kamen in tisto bi vredno moglo biti šivano in pa pač nisem šla šivati, ker je mama beca medicinska sestra, se je tam malo joda, ne. Tak se si jo tak je. No in pač danes pač se mi vidi to, ta rukna z tega velikega kamna, na katerega sem priletela. Wow. Ker mi oče ni podal, tebe ni znam, ti boš ni skoresno. Ti se pa res vedno razgališ, vedno nekaj pove, kaj ni vidno. Ja. Lepa, razgališ nekaj, kaj ni vidno. Dobro. No, moj fun fact pa je viden. In sicer tiče se moje frizure, v bistvu vem, ne bom pozabil, recimo že v osnovni šoli se je začelo vse skupaj, da sem začel nositi pač zelo tak gor, ne, nikoli drugače, oziroma no, dobro, pustimo, zdaj, ko sem bil mlajši, te ježek, ne, seveda. No in potem pa sem enkrat spoznal, da bi bilo fajn malo zamenjati tudi frizuro, ko sem nekak že postavil več tisto, da si dovolj samo svojim, da sam rečeš frizer, ki hočeš imeti, ne. In sem začel pa nositi frizur gor in jaz imam to srečo, da, in to je moj fun fact, v bistvu, da imam to srečo, da ne rabim gela, laka in tak naprej, da mi lasi sami gor stojijo. Wow, to je... Se pravi, jaz si lahko lase operam šamponom, si čisto malo pofenam in 3-4 dni Koda. Zdaj razumeš, kaj pa meni, ko se reče, da vam je zboljše fun fact, ako on, ne? Ej, samo njegov fun fact je zanimiv iz čisto ekonomskega vidika. Koliko denarja ti prišparaš? Pa tudi, kolikrat sem potem v centru pozornosti, ko si tak, joj, kaj te ti uporabljaš, gel, ne? Že imamo skupno temo. Kaj veš o frizure. No, pa smo prišli v bistvu tudi do zadnje teme. Kot veste, kot je že navadi, v vsakem Tokyo Showu za Lučko v bistvu dava zadnjo temo, v bistvu tvojo, ne, tvojo izbiro, tvoje možnosti in Lučka, ker uvedi nas v to. Torej, sam si nam povedal na predhodnem sestanku, ki smo ga definitivno imeli, da bi se torej rad pogovarjal o temah, ki ljudi nasmejijo. Torej, čemu vse se mi smejimo? In kaj je sploh smešno oziroma kaj ni? Res je. To je zelo, zelo dobro vprašanje. Mene osebno vedno zanima, kaj je ljudem smešno. Ker kot nekdo, ki se ukvarja z recimo stand-up komedijo, ti si torej na odru, tišina, tema, ne vidiš nič zaradi reflektorja, ampak so ljudje, ki pa pričakujejo nekaj od tebe. Ne, in oni pričakujejo, da jih boš nasmejal. Ampak kako boš nasmejal skupino neznancev, ki jih sploh ne poznaš, nekateri prvič vidiš. In vedno znova je pač ta dilema, kaj je dejansko smešno, ali pa s čem se lahko šalimo in do kjere mere. In tekom zadnjih let ugotavljam, da pač veliko ljudi se šali iz političnega dogajanja, šalijo se iz nekih aktualnih dogodkov, takšnih drugačnih stvari. Kakorkoli pa obrnemo, pa mislim najraje smenimo ljudem. Torej vse, kar je povezano z ljudmi. Tako da, mogoče kot na svet vsem tistim, ki bodo vicmaheri na naslednjem družinskem pikniku in podobno, izbirajte takšne šale, kjer se lahko vsak vsaj malo najde. No? Najde, ja. Tako da, zakaj vici uspevajo? Ker se lahko vsak najde v nekem vicu. Če se želite izogniti, sramoti in da temu na koga potencijalno obžališ, ne govoriš vico o policajih na pikniku policijskega sindikata. Prav tako ne boš nekomu, ki je blond barve, govoril vice o blondinkah, ker je to pač ponižujoče. Ne? In vedno znova umetnost je iskati, no, pravo smešno stvar povedati.
včasih ti uspe, včasih ti ne uspe. Definitivno pa moramo poskušati, ker če se ne bomo poskušali šaliti, potem ne bomo nikoli izvedli, kaj je dejansko smešno. Je pa res, da je 100 ljudi, 100 čudi, kot pravijo v Mariboru, tako da vse je smešno, če le imaš pravega poslušalca. V bistvu to, kar si prej povedal, glede tega, da najuspešni, oziroma res uspešni vici, šale so tiste, kjer se lahko tudi najdemo noter. Ne? To je recimo, takoj sem dobil asociacijo, zelo podobno tudi glede glasbene industrije. Ne? Mm-hmm. Bolj se prime, oziroma bolj uspešne so pesmi, v katerih se mi najdemo noter. Ne? Se pravi, da se ti lahko voziš in si predstavljaš, da on, peveca pa pevka, poje točno o tvoji trenutni življenjski situaciji. Tak da, se res... na večjih področjih življenja je tako, ne? Ja. Je tako ali tako. Vedno iščemo sebe, ne? Nekje spodaj, podzavestno, nekateri si tudi zavestno, vedno iščemo neke ljudi, mogoče, ki bi bili nam podobni, ne? Ki imajo neke podobne navade kot mi, tak tudi najdeš neko skupno točko, če se s kom pogovarjaš, verjetno boš najprej iskal neke skupne točke, skupne teme. Ne? In tudi v bistvu, jaz recimo, ko veliko berem, ne? Iščem neke literarne like, ki morda gledajo na neko stvar enako kot jaz, ne? Da sem vidivo, 10-krat bolj zanimivo, kot pa prej, ko ni bilo tega linka in isto, kot si rekel, z glasbo, isto z vici. Pač itak, če se boš nekje boš, ne vem, mogoče se boš spomnil na koga, ko ga poznaš skozi nek vic ali pa nekaj, pa ti bo takoj 10-krat bolj smešno, ne? Tako je pač skoro ljudje. Vedno imamo enega nerodnega prijatelja, vedno imamo enega prijatelja, ki takoj ne pokapira nekih stvari. Tako da to so taki, če bo kdo kadarkoli v življenju poskušal vstopiti na vode v obliki stand-up komedija česarkoli drugega, ali pa če boste brali najboljšem prijatelju na poroki, no, govor, kakršnakoli situacija, če želite nasmejati ljudi, dajmo pogledati, kaj je to, kar se vam vsakem že v life zgodilo, kar je pač smešno, in izpustimo imena in samo to povejmo. Vse, ko prej se bo nekdo najdel, vsak od nas je že spotaknil in vsak od nas je že nekaj black, no, kar ni hotel, tako da... za več glede pisanja šal, pa to pa samo gledajte dosti YouTube-a. YouTube ima vse. Ja. YouTube pa ima dejansko rešitev na vsak problem. Tako pa smo tudi danes prišli do konca še enega Talk KM-šova. Ja sem na tako v pravljici povedal, veš, neko na koncu reče, ne? In počel je lonec in pravljice je konec. Tako zelo v takem melanholičnem, ne? Lepo si povedal. Jaz ne vem, če bi tako povedal. Lepo pravamo, lepo. Fertik, ja? Blendor, na tem mestu bi se ti rada z Lučko iz srca najlepše zahvalila za to, da si danes preživel teh nekaj minut z nama, da si bil najin gost, da si našim gledalcem vsaj verjamem, da v določenih področjih odprl nova obzorja. Predvsem pa si jim dokazal, da ne glede na to, kaj se zgodi, je pomembno vztrajati. Vztrajati. Samo gura naprej, samo na ovo. Pa še pir si dobro. Ej, jo, to je verjega. Sami plusi tu. Sami plusi, tako da minusi pa minusi tudi dajo pluse. In to si ti doživel v bistvu življenju, ne? Ja, res je. Točno to je doživel, ne? Ni ti uspel AGRFT? Ne, dosti sve mi. Mislim, ja, ampak na koncu se pa... Na koncu ne, nekaj se zgodi. Na koncu se pa pogledaj zdaj in to deluje, ta energija vesolja in... Tako, pa kristali, pa karte, pa... In ta energija vesolja tudi za ne nazadnje kliče Lučko, da zaključi KM-šov. Oziroma tok, kaj imaš šal, če sem bolj specifičen. Ja, tudi tokrat ne pozabiti lajkati tega videa, se naročiti za še takih kvalitetnih vsebin in vklopiti zvončka, ker drugače bote totalno zamodili. In nič, ne? Se vidimo na zadnji torek. Se vidimo, uživajte. Ajde, čo. Bravo, bravo. Pa zagiraj, pa zagiraj, pa zagiraj, pa zagiraj, pa zagiraj, publika, en aplaus, prosim. Lučka. Bravo.